Zmago proti Brežeju sem videl zelo pozitivno, saj smo v srečanje vstopili z zelo zmagovalno mentaliteto in smo povedli z 2-0 in osvojili pomembne 3 točke. Pozitivno je tudi, da so dobili priložnost naši mladinci in igralci, ki manj igrajo v prvenstvu in to so nove pomembne 3 točke za potrditev 4. mesta in ljubljenje 2. mesta. V naslednjih 2 tekmah pričakujem težke tekme, saj imamo najprej gostovanje v Brežicah, ter na to doma pričakamo Brda, ki so v dobri seriji, ter upamo, da bomo nadaljali pozitivni niz in osvojili 6 točk.